Mi smo Ansambel Klateži in pozdravljamo na stran Ritem Slovenije. Živijo fantje, kako ste kaj? Odlično. Odlično. Odlično, ja. Vedno boljš. Kako so potekale priprave na Valentinov koncert? Ja, smo imeli kar nekaj vaj. Ovo so bile kar naporne. Naporne, nekaj smo imeli sami, nedvojne smo imeli z kvartetom Pušljic, pa so bile, bom rekel, tudi zelo prijetne vaje, nismo bile sami tako, da smo. A se pravi, nismo, prijetno skoristili. Prijetno tako, skoristili. Nismo kar garali skozi, je bilo tudi malo fajn. Super, to pa lepo slišati. Seveda. Kako to, da ste na svoj gostje? Ja, s kvartetom Pušljic se poznamo že kar nekaj časa, bili so tudi na našem koncertu leta... Pet let nazaj, cirka, ja. Poznamo se osebno tudi, bom rekel, smo se kar ujeli. Aha, no. Verjetno zaradi tega so nas poklicali, ne vem, ali pa imen ansambel falil, pa niso vedeli, kjer ga drugega, mislim, da dajmo kratki. Naj bo. Vara za šalo, vara za res. Povejte mi kaj o vaši aktivnosti, načrti, želja za leto 2023, to bo povedal. Ja, leto 23 je tako polno pa zasedeno, tak da bomo mogli usklajevati glasbo, zasebno življenje pa službo, tak da, ampak bo prijetno. Bo prijetno. Ja. bi mogoče kam nas povabili na kakšen koncert nastop v bližnji prihodnosti? Lahko se vidimo letos 25. pa 26. Junija v Logatcu pa v Hotedrščici. Ja, malo težko je za izgovoriti. Težko je za izreči. Potem pa še veselica PGD Limberg pa PGD Liboje, tak da. Super. Ostalo so pa privat zadeve, tam vas pa ne smemo vabiti, ne pustijo. V redu. Žal. Kaj pa je za vas beseda uspeh? Kaj pomeni ta beseda za vas? Pa kar vsak posebej bomo začeli pri tebi. Jaz bom kar tak čist iskren. Uspeh je to, da smo že 14 let našo zgodbo gor držimo in se imamo dejansko vsi fajn, pa z veseljem delamo to. No. Super, iskrene čestitke. Jaz mislim, da je še uspeh za to tudi, da ne mislimo še naslednjih, ne vem, vsaj 14 ali pa bom rekel, vsaj še 30 let nehati to. Se vam ne bom to je tudi uspeh, ja, se tako razumemo med sabo, da super. Niti ne razmišljamo o kakej taki stvari. Zaenkrat ne, mislim, upam, da nikoli. Ne, zame je pa uspeh, recimo, ko te publika spremlja pa poje na koncertu tvoje pesmi zraven. To pač res tako, te malo gane, ne, pa se mi zdi, da je to, ko to dosežeš, je pa recimo, da tudi to uspeh. Ja. Ja, jaz pa se bom kar strinil z vsem, kar so že kolegi povedali, pa... Politično. Ja, nekaj druge ideje. To je to, so to še sam povedali. Odgovor je enak prejšnjemu. To, pravo. Da. Super. Smo v času Valentinovega, tudi koncert je v tem stilu. Vse je že v srčkih, vse že diši, veliko je pogovora o ljubezni. Kaj pa za vas osebno pomeni ljubezen? Kaj sploh je ta beseda? Pa bomo spet kar... Na desni sve. Ja, tako, na desnici. Ja, ljubezen, tisko imaš dejansko nekoga zelo rad in za njega boš naredil, se mi zdi, dejansko čisto ceno. Zelo lep odgovor, kratek, resničen. Jaz bom pa tako povedal, to, za to vprašati, kaj je to ljubezen, bi mogel moja žena vprašati, recimo, ali pa naše partnerice, ne, od ostalih, ker recimo mi cele dneve špilamo, okoli hodimo, one pa doma čakajo, pa nas prenašajo, pa potem, ko pridemo domov, so še kar tam, ne, tako da je, po mojem, čisto pravi odgovor za to, kaj je ljubezen, imajo naše deklete doma. Obrnite se na njih. Mogoče pa. Politično se bom strinjal z Nejcom. Jaz tudi. Definitivno. No, sta že vse povedala, no, kaj za dodati. Še izčrpno. Za konec pa še, kaj bi sporočili vsem, ki spremljajo mojo stran Ritem Slovenije in nasplošno vsem, ki obožujejo slovensko glasbo. Bomo pa pri tebi začeli tokrat, da se ne bo spet strinjal. Ja, Gregi, da se noš ti pol strinjal. Ne, on je izveren. Jaz sporočam, kako bi rekel, da naj naprej še slovenska glasba žeje take uspehe v bistvu pri publiki, da bo vedno več mladih za to glasbo, se res, da jih je že velik, ne? Ampak še več. Tista malenkost, da se res razvije ta glasba s pomočjo vseh socialnih omrežij in
teh zadev, ne, Jure, predajam. In radijskih postaj. E, bravo, to, vedno se pa da, tak, pa ne zdaj samo narodno zabavna glasba, tudi zabavna glasba, pa vsa glasba, ki se ustvarja, da se, ustvarja, da se čim več glasbe ustvari v slovenskem jeziku, no. To, ja, jaz bi tudi nekaj takega smislil, ampak bom probal po svoje. Da bi poslušalci pa gledalci še naprej spremljali tole glasbo in mogoče tudi pošerali linke od spletne strani ja, Ritem Slovenije, ne, to bi bilo super, bojo ful pomagali, ne, ja, pa mogoče pa tudi, pa ja, followali, pa to, tako. Pa tudi od Klatežov, pa od vseh ostalih, no, ampak. Zdaj, če imate mene, imate tudi njih, tako da. To je res. Ja, jaz sem pa tako rekel, Ritem Slovenije je odlična spletna stran oziroma tudi socialni mediji vam niso veliko tuji, pa res. Spremljate dejansko celo sceno. Meni se to zelo dopade, pa vse ste na tekočem. Najlepša hvala, najboljši odgovor si da. Hvala lepa. Dio. Dio. Zdravo, sem Kaja Humski in danes v tem trenutku pozdravljamo vse gledalce in poslušalce Ritma Slovenije! Kaja, živijo, kako si? Fajn sem, superca. Vidiš, v takem lepem vzdušju tule v Podčetrtku. Mislim, da marsikdo bo videl, kako lepo Četrtek je, tisti, ki seveda prvič pridejo. Tisti, ki pa prihajajo že večkrat sem, pa itak vejo, da. Se z veseljem še enkrat ostavijo. Ja, da pridejo sem in da jim je fajn. A kako to, da si danes gostja na Valentinovem koncertu? To boš pa mogla vprašati moje kolege, Quartet Pušeljc. Aha, so te povabili, so no, te želeli. Smo, no, aha, res že od malih na oklah rečem. Uh-huh. Veliko smo skupaj že prej nastopali z raznimi člani. Tako da ja, verjetno. Ste že domači, drugi zrok. Super, ste že domači. Na kratko se opiši, kdo je Kaja Humski? Jaz mislim, da se je težko drugače samo opisati, ampak lahko rečem, da sem ena energična bombica, bi moji fantje rekli. Ful imam rada muziko, uživam, rada vidi. Delim dobro energijo z ljudmi, rada to jim polepšam dan, rada jim ljubezen v dušo spravim. Če je kaj žalostnega, pol tudi more priti do ljudi, ne? Da, ja, ampak ja, ja, v glavnem, rada imam glasbo in to sem, tako da. Pa učiteljica zelo sem tudi. A, zelo lepo. V šolskem sistemu. Ja, res je, res je. Povej mi kaj o tvojih aktivnostih, načrtih, željah za leto 2023. Smo še na začetku, kaj se obeta, kam bi povabila nas? Jaz sicer nimam tistih novoletnih zaobljub. Imam neke cilje, ki jih želim v življenju doseči, ampak to je pač na dolgi rok. Letos pri SOS Kvintetu, kjer pojem, iščemo, smo iskali novega basista in smo imeli ravno kar audicijo, tako da moramo nov repertoar naštudirati z njim. To je ena izmed stvari, ki so zelo pomembne zaenkrat. Novi član. Ja, novi član. Potem pa pri Fehtarjih, kjer sem tudi članica, imamo kar nekaj dostopov letos. Poleg tega še učim v osnovni šoli, četrti razred, tako da moje otroke moram spraviti do dobrega znanja. Do dobrega znanja. Potem pa poletje uživati, se malo spočiti, nabrati nove energije za novo šolsko leto. In jaz mislim, da je da to, da živiš na ta način, da si dobre volje, da si pozitiven, da delaš dobro ljudem, tudi če ljudje tega ne vračajo, jaz mislim, da je to glavna stvar v življenju. Torej, najbolj delaš pomembna, dobro da in da delaš dobro. Zelo lepo. Zato si tudi tak sonček, zato te imajo tudi ljudje radi in radi hodijo na tvoje nastope. Se trudimo. Če ni skrivnost, kako pa je prišlo do sodelovanja s Fehtarji, s tako energičnimi fanti, štirje so, pa imajo eno dekle? Ja, enkrat sem bila zelo mlada punca, ki so me opazili Veseli svatje. In potem je preko tega v bistvu me spoznala cela Slovenija. Aha, preko Veselih svatov torej. Muzičari so me v bistvu spoznali. Potem smo bili skupaj z mladimi upi, pa kasneje sem sodelovala s Pušeljci in Kotropirci in Avseniki. In sem kar nekaj sodelovanj v življenju imela, slovenski zvoki. Wow. Pa še verjetno sem koga pozabila. In pač
ne vem, ko je bila korona, smo malo debatirali, kaj pa če bi mi kaj smešnega naredili. Oni so imeli neko ekipo že, ki se je takrat drugače imenovala, pa so rekli, a bi prišla back v Kale 5. Pa so kaj, normalno, veš, da pridem. In od takrat naprej v bistvu so me kar vzeli za svojo. Ste se poklapali. A, no, 2020. Iskrene čestitke za vse uspehe. Kaj pa zate osebno pomeni ta beseda, uspeh? Tako sem že ene parkrat rekla, dela dobro. Dela dobro. Da se dobro ob tem počutiti. A, to. Torej, ne da delaš dobro, pa greš čez sebe, ampak da si tudi zameš čas zase, da se napolniš, že to je uspeh, da se znaš umiriti. Pa se strinjam. Ti narediš, kar ti je v planu, da narediš. Tako da to, to bi rekla. Se strinjam, zelo dobro si to povedala. Smo v času Valentinovega, tudi ta koncert je namenjen temu. Vse je že okraščeno s srčki, vse je, je veliko je govora o ljubezni, ljubezen gor, ljubezen dol. Kaj pa tebi osebno ta beseda pomeni? Kaj, kaj to zate sploh je? Ljubezen. Imeti ob sebi nekoga, ki ga spoštuješ in da on spoštuje tebe nazaj. Da ti človek diši, tudi to je ljubezen. Je. Se smo, ja. Zanimiva bitja, ki tudi to čutimo. To, no, ja, spoštovanje, delati skupne stvari, pa da vseeno imaš čas, da zadihaš zase. Se pravi, tudi ne pozabiti na sebe. Ja, to mi je všeč, da tudi to omeniš. Da te spodbuja oseba, ki je ob tebi in da ti spodbuješ njega, pa da ga razumeš. To je zame ljubezen. Evo. Torej, zelo tudi lepo. Prijateljstvo je na nek način ljubezen. Spoštovanje in vse, kar... Tako. Zelo lepo. Zdaj pa še na konec, kaj, kaj bi sporočila na stran Ritem Slovenije in na splošno ljudem, ki obožujejo tako kot jaz slovensko glasbo in jo podpirajo? Ja, poslušajte slovensko glasbo še naprej. Imejte v mislih, da ko so kakšni koncerti blizu vas, da pridete, da, nas, da naredite dobro vzdušje, z nami seveda. In to je to, no. Tu bom končala. Imejte se radi. Čau! Pozdrav vsem, sem Ana Ferme, pevka, fizioterapevtka, mozoristka, ljubiteljica živali, predvsem pa velika prijateljica kvarteta Pušelc in teh naših ljubkih fantov. Zdaj pa vas lepo pozdravljam na stran Ritem Slovenije! Živijo, kako si? Super, na tak dan, na tako soboto, pa tak koncert, odlično. Je kar pomemben dan danes ja, za vse zelo, vas. Ne? Zelo dolgo so pripravljali ta koncert. Kako so potekale priprave? V bistvu vaje z vsakim posebej, piljenje, guljenje vokalov in postavitev vsega tako, da bo pač dan se štimal. Super. Kdo je Ana Ferme? Opiši se, prosim. V petih besedah, recimo? V petih besedah. Ja, dobro. Lahko tudi več, Velik del mene pri mojem odraščanju, no, sploh kot rane mladosti, če lahko tako rečem, se ne, da sem stara, ampak spremljajo me mjuzikli, torej ukvarjam se s petjem, z igro zelo rada. Sem bej vokal pri Nini Pušlar, že v bistvu več kot 6 let zdaj. Super, super. Sama tudi ustvarjam svojo glasbo in tako smo na zadnji spušalici posneli skladbo Do neba. Smo jo slišali. Ja, zato smo tako tudi povezani še bolj, čeprav se že poznamo nekaj časa. A se ta pesem še bolj združila? Ja, definitivno. Spet v neki novi podobi smo skupaj. No. Čeprav tudi nastopamo že drugače skupaj veliko in se družimo, ampak ko narediš svojo skladbo, skupaj z njimi je pa spet nek drug čar vsega tega. Zelo lepo. Povej nam nekaj v tvojih aktivnostih, načrtih, željah za leto 2023. Smo šele na začetku in kaj nas še čaka od tebe? Ja, definitivno kakšna nova skladba. Imamo, že veselimo. Ja, hvala. Tudi jaz. Kar nekaj dela nas v bistvu še čaka. Službo to malo težko usklajevati, ampak vse se da, če se hoče. Veliko krat sem torej na poti na Gorenjsko,
drugače sem pa štajerska, ne štajerka sem. Ja, tako da, ponosna štajerka. Ponosna štajerka, definitivno. Tako da, definitivno plani so, veliko bo nastopal, tudi nekaj porok bo. Najbolje pa pomembno, da pri vsem tem uživam. Super, to je res najbolj pomembno. Ja. Kaj pa je za te beseda uspeh? Kaj spada pod to besedo? Ja, pod besedo uspeh mi po eni strani spada tisti blišč in nekaj, da se počutiš, da si ti uspešen. Po drugi strani pa mi to sploh nič ne pomeni. Se mi pa zdi, da uspeh ti sam začutiš, takrat, ko si notranje zadovoljen s tistim, kar ti počneš. In da dobiš nek odziv na to, kar ti počneš. Torej, da ko grem jaz spet na neko privat zadevo, kjer ne poznam popolnoma nobenega in dobim zelo lepe odzive nazaj, to je za mene uspeh, recimo. Zelo dobro. Smo v času Valentinovega, vse je že okrašeno srčki, tudi ta koncert je v tej smeri. Veliko je govora v ljubezni, ljubezen gor, ljubezen dol. Kaj pa zate pomeni ta beseda ljubezen? Kaj sploh to je? Kaj bi ti to rekla? Ma, ljubezen je, se mi zdi, da tako vsestranska beseda. Se strinjam. Ja, ni zdaj samo to, da imaš nekoga in si noro zaljubljen van. To je seveda zelo lep del ljubezni, ko čutiš metuljčke. Iz ljubezni spet zraste nova ljubezen, ne? Sploh, če imaš čas, da postaneš mami oziroma starš. Ampak ljubezen na splošno se mi zdi tudi to, da že pokažeš ti neko empatijo do človeka. No? Delam v domu upokojencev kot fizioterapevtka in se mi zdi, da že zelo s tem dobro. Pokažeš ti neko ljubezen, da si z njimi. Zelo pohvalno. Kaj bi pa za na konec povedala vsem gledalcem, poslušalcem strani Ritem Slovenija in na splošno oboževalcem slovenske glasbe? V bistvu to. V bistvu bi rada povedala in se zahvalila za to, da ste ljubitelji slovenske glasbe, da nas na ta način... Definitivno smo. Tako, da bi bilo čim več takšnih, ki podpirajo to in nam pomagajo rasti, kajti brez vas ni nas. To je dejstvo. Zelo lepo povedan. Uživajte, pa pa! Mi smo Kvartet Pušec in vas pozdravljamo na Ritem Slovenije! Živijo, fantje, kako Bravo. Ste? Oj, super. Vredo. Odlično. Vredo. Odlično. Ti? Odlično tudi, ker sem v dobri družbi. Družbi dobre glasbe. Kako so potekale priprave? Koliko energije ste vložili v ta pomemben dogodek? Precej. Organizacija se začela nekje avgusta, ko smo bili na Oksetih. Smo se začeli pogovarjati, koga bi, koga ne bi. Treba je poklicati, da imajo glasbeniki fraj, da si vzamejo fraj, da si zacahnejo datum po domači povedan. Zdaj zadnja dva meseca z vajami aktivno, zdaj zadnji mesec pa z organizacijo, so logistiko, skoraj vsak dan. Torej, kar pestro Precej. In je vse pripravljeno. Ja, upam. Boljš ne bo. Kdo pa ste, Kvartet Pušec, na kratko se predstavite? Smo štirje fantje iz območja Kozjanskega, uživamo v večglasnem petju, radi pridemo presenetiti ljudi na razna presenečenja njihova, prireditve, rojstne dneve, glavnem, ni da ni. Ste klasična narodna zabavna glasba ali tudi zabavna? Tudi zabavna, v bistvu ni zvrsti, mi v bistvu, ki še nismo probali. Narodna zabavna. Aha, niste? Aha. Ne, mi smo bolj k nekem vokalnem petju vokalno se nagibam. Vokalno, ja. Odlično. Tako. Odlično. Povejte nam kaj o vaših aktivnostih, načrtih, željah za leto 2023, pa bomo kar na tej strani. Ene, dva videa spot imamo namen posnet, letos zelo je prvo, da koncert damo skozi, čez 15 minut, dobrih. Pa pa čim več projektov, sodelovanj, imamo že tudi neko plavno, neko sodelovanje z enim ženskim vokalom, tako da veliko se bo tega spremljati. Odlično, mi se že veselimo, imate našo podporo. Hvala. Čestitke za vse dosedanje uspehe tudi iz naše strani. Hvala. Bi pa vsakega posebej vprašala, kaj za tebe osebno pomeni beseda uspeh? Uspeh je tisto, kar si sam zadaš, se pravi, da uspeš uresničiti tiste cilje, ki si jih sam dodal. To je za mene uspeh, osebno. Odlično. Uspeh za mene je, da človek pride do te mere, da je srečen, kak pa pride do tega, pa ima vsak svoj pot.
Mislim, ne vem, enemu je sreča nekaj, nekomu druga in če si ti srečen, je to za mene uspeh. Zelo lepo. Da ti ena stvar rata, tako si si zamislil, da si pri tem tudi srečen, kaj počneš. Ne? Tako, to je to, na kratko. Za mene je tudi uspeh, da je človek srečen s tistim, kar dela v življenju. Smo v času Valentinovega, tudi naš koncert je namenjen temu, vse je že v srčki, vse, veliko je govora o ljubezni, ljubezni gor, ljubezen dol. Kaj pa za vas osebno pomeni beseda ljubezen? Ljubezen je nas spremlja vsak dan v naših družinah, odkoder dobimo največ navdiha, ljubezni, zadovoljstva in sreče, uspeha po svoje. In, ker smo kvartet Pušec, pa res pojemo velik porok, nas ljubezen spremlja tudi po tej poslovni plati in radi pomagamo skleniti ljudi v ljubezni. Odlično, torej imate zelo primerno ime tudi koncertu. Pušec ljubezni, ja. Lej, za mene ljubezen, družina, glasba, prijatelji, čist na kratko, vse imam, tako da ne vem, ko bi še povedal. Zelo lepo. Se strinjam z kolegom. Se pridružujem, ker sta povedala vse, kar ste povedali. Vse skladni. Za konec pa še, katere besede bi namenili moji strani, Ritem Slovenije in vsem ljubiteljem slovenske glasbe, kar bo začetka. Uspeh, zagnanost, recimo, ne rečemo te dve. Jaz vam želim vse, kar ste nas danes vprašali. Veliko uspeha, veliko ljubezni, veliko poslušalcev, gledalcev, veliko lajkov, ogledov, vsega. Najlepša hvala. Da boste zrasli kot stran, da boste renomirani v prihodnosti, da boste en vodilnih, to je to. Najlepša hvala. Ne obupat, delite to, kar delate. Najlepša hvala. In bodite pri tem uspešni. Jaz vam pa tudi želim, da vam ritem fajn služi. Najlepša hvala. To je to. Ejo. Hvala lepa. Hvala. Živjo, smo veseli svatje, včasih so nam rekli gorenjska, štajerska naveza, no zdaj v novi zasedbi pa smo kar vse slovenska narodno zabavna skupina. Skupaj smo že skoraj 20 let in pozdravljamo vas na strani Ritem Slovenije! Živjo, kako ste? Super, odlično. Lepo to slišati. Povejte nam kaj o vaši aktivnosti, želja, načrtih za leto 2023. Smo šele na začetku, pa kar dam vodi besedo. 2023. Prvo, kar je, bomo zdaj zelo kratkem posneli en video spot in sicer po, mislim, da po dveh letih smo spet posneli polko. Odlično. Novo polko, taka fajna, energična je, naslov je Špricer. Danes smo na Štajerskem in pa dobro se Špricer, vse slovenska pijača, skratka, posod bo pasal. Res je. In to je prva stvar, ki bomo naredili letos, to smo si dali za obljubo, potem bomo pa polet skozi igrali. In to je to. Sezona je polna. Torej bomo plesali in se že veselimo vaših novih uspehov. Za vse prejšnje pa iskrene čestitke. Hvala lepa. Imate veliko uspehov, kaj pa je za vas osebno beseda uspeh pomeni? Pa bomo kar od začetka pa vsak posebej povedi. Uspeh je, zame je največji uspeh, če je to, kar delaš, delaš srcem, da to delaš rad. Tisto, kar je pa potem pika na i, je pa, da to ljudje sprejmejo kot dobro, kot svoje. Blaž mi je veliko stvari iz jezika vzel, ne? Pa, za mene je pa uspeh to, da si zdrav. Predvsem to, ker tukaj je bolezni, tukaj je vsega, da zdravje se mi zdi, da je največ. Če zdravje, je vse. Vse strinjam, odlično. Za mene je uspeh to, tako kot je že Blaž povedal. Da zmaga na tekmi. Da to, kar delamo, delamo s srcem in veseljem in da kamorkoli pridemo, ali je to veselica, koncert, poroka, da nas ljudje lepo spremejo in da konc koncev poleti napolnimo šotere. Zelo dobro. V bistvu je to to, da si zdrav. Pa da to, kar delaš, da rad delaš, pa da pa, če še po publiki to všeče, pa tak to. Odlično. Jaz bom pa samo dopolnil, da pa začel z mirno vestjo zaspiš, da se naredil najboljše, kar si bil zmožen, kar si zmožen. Zelo dobro, zelo lepo povedano. Torej, kaj pa za vas osebno pomeni beseda ljubezen? Kaj to sploh je? Pa kar spet še začne. Ljubezen je ena stvar, ki na svetu premaga vse. Brez ljubezni ni ničesar. Ničesar.
Če ljubezni ni ničesar, ni, če tudi na svetu je milijon ali pa dva milijona stvari. Tako, Vlašič. Odlično, nekaj za dodati. To je to. Ljubezen je nekaj najlepšega. Kratko. V bistvu to hrana življenja, ali? Bravo. Ljubezen, ne vem, sreča, zadovoljstvo. Otroc. Objem otrok. Da se si zlaže otrok. Brez ljubezni ni ničesar, to je to. Tudi to je ljubezen, da se zlaže. Aha, Denis, ti imaš poleg ljubezni do glasbe tudi ljubezen do nogometa. Kako je naneslo do tega, da si postal muzikant in nogometaš? To je pa prinesel en tak splet okoliščin, ko sem se težko poškodoval, ko sem s kolesom padel v potok. S tem je nekako prinesel, da sem šel potem še v glasbo, doma so me tudi zelo pri tem podpirali. In prvi sem začel s harmoniko, s klavirsko. Pol me je pa potem nesel na trumento. Zelo lepo. To je to. Za konec pa še, kaj bi, katere besede bi namenili podpornikom Ritem Slovenije in nasploh podpornikom slovenske glasbe, pa začnimo kar pri šefu spet. Ja, vsem podpornikom strani Ritem Slovenija polagam na srce, da v življenju poslušajo čim več glasbe, predvsem slovenske. Hvala. Spet mi je ukradel. Stavek. Ja, isto sem imela v mislih, da naj čim več poslušajo to našo slovensko glasbo, predvsem slovensko glasbo, da naj čim več pridejo žurat na veselice, da se sprostijo, da mečkan odmislijo in pozabijo na stvari, ki jih pač težijo kakorkoli, ne glede na to pač karkoli. Sam naj pridejo in uživajo, da se sprostijo. To je glavno. Zelo se strinjam. Meni sta tudi ukradla vse, tako da jaz bi rekel, vzamem nazaj. Podpora slovenski glasbi, predvsem narodno zabavni, ki smo bili v tem obiskovati čim več veselic, objavljati, to je to. Bomo. Jaz bom pa sam še na tete vaše stoke nekaj malo zelo, da pridem na naše veselice. Ja, bravo. Naše veselice, vabim nas, damo tudi za rundo. Damo. Za šprice. Jaz. Korosce. No, torej se splača, pa še zadnji. Slovenska glasba je res lepa, cenimo jo, spoštujemo jo, ohranjamo jo. Pozdravček. Čau.